Dober večer. V nocojšnji oddaji gostimo glasbenika, scenarista, pisatelja, ki ste ga vi, dragi gledalke in gledalci, izbrali za osebnost meseca oktobra. V studiu pozdravljam vsestranskega kulturnega ustvarjalca Staneta Pečka. Lepo pozdravljen, Stane. In takoj čestitke za priznanje naših gledalk in gledalcev. Namenili so ti zelo veliko glasov. Ja, kaj naj rečem? Hvala lepa. Ampak, če že čestitam, mi dovoli za začetek, res da je nekaj dni že minilo, ampak ne veliko, iskrene čestitke in res najlepše želje tudi ob tvojem osebnem jubileju, ki si ga praznoval konec oktobra. Hvala lepa. O tem jubileju imam, oziroma o starosti in letih imam eno posebno lepo zgodbico, če mi jo dovoliš. Izvoli. Gremo z lutkarskih vaj. In lutkarica Bojana me spremlja zunaj dež, brez dežnika in me povabi v avto. Se usedeva, odpre, mislim, že avto, v tistem hipu iz vseh zvočnikov bolje biti pijan nego star. To je to. Stane, zelo dobro te poslušam. Mi dva sicer nisva generacija, jaz sem malenkost mlajša, ampak hitro tečem za teboj. Moram pa, preden nadaljujeva, povedati našim gledalkam in gledalcem, da se Stanetom tikava in se bova tudi v nocojšnji oddaji, pa ne zato, ker ga ne bi cenila in spoštovala popolnoma nasprotno, ampak poznava se že kar nekaj časa in vem, da ga bom srečevala še na mnogih kulturnih prireditvah. Ne nazadnje, pred nekaj leti v tej studiju v eni izmed oddaj si mi dovolil celo, da ti rečem mokronajzer. Ja, to pa je. Namreč večjega priznanja od mokronožana, ne moreš dobiti, kot da si mokronajzer. Ja. Namreč, če nam to reče kdo drug, pa če je ton mal narobe, tako izgovorjen, je, ja. Drugače smo pa mi med sabo mokronajzeri. Sicer pa mokronajzeri ali mokronožani, ti si z dušo in srcem nekako v tem kraju, ki ga imaš zelo rad, ki si mu zelo, zelo veliko dal, ne le Mokronogu, celotni Mirenski dolini in tudi mnogo, mnogo širše, ta pregled tvojega bogatega, dolgoletnega udejstvovanja so ti tudi malo predstavili ob tvojem osebnem jubileju, ob tvojem 80. rojstnem dnevu. Verjetno si bil tudi sam malo presenečen, kaj vse si že delal v življenju. Ja, res je. Torej, tudi malo pretiravajo ob takih jubilejih, ampak bil sem v taki službi, da tako rečem, ki ni bila služba, ki mi je bila veselje, kjer sem, ni bilo tisto od do, ampak si delal tisto, kar je prostor potreboval. In takrat v tistem času so potrebovali mogoče ravno take ljudi kot jaz, ki sem že imel mali izkušen z kulturnimi društvi, glasbenik po profesiji, se pravi, nekaj sem teh stvari že obvladal, tudi v osnovni šoli sem poučal glasbo, potem smo tam v društvu sem režiral in ko so se ustanavljale kulturne skupnosti oziroma zveze kulturnih organizacij po občinah, sem bil, mislim, da kar pravi tisti. Za to delovno mesto, ja. No in literatura me je tudi vlekla, in, tako da sem hitro našel družbo, hitro se prilagodim, nisem ravno zamrljiv, če žena posluša, bo rekla, to ni čist res, ne, ampak, ja. No, tako da mislim, da v tistem času, ko je bilo treba to kulturo nekako spraviti na višji nivo, ko ni bil že vsak
ko so društvo hotela malo več kot samo Finžgarjeve igrice, ne, ali pa, pa nič proti Finžgarju, ampak ko so hoteli zadeve postaviti na malo više nivo, pa ko se je petje začelo sega tudi po malo bolj zahtevnih notah, mislim, da sem bil potem kar pravi, pa ne zveni to domišljavo, ampak ko gledam nazaj, ja. Ja, in potem si se sicer upokojil, ampak se ne znaš zaustaviti in tako še dan danes zelo, zelo, zelo dejavno delaš. Pa bova prišla do današnjih dni. Tole mi je zanimiv papir, ki si ga prinesel seboj. Mislim, da bo kamera pokazala, da če tako pogledamo, je to pisemska ovojnica, ki si jo naredil sam in potem zelo varčno se ta pisemska ovojnica spremeni v pismo, pismo tvoji mami. In potem odpremo naprej in vidimo plakat, ki ne vem koliko ga bodo znali gledalke in gledalci prebrati, kaj ti piše v makedonščini. Ja. Torej, tako lahko povem, da si pustil svoje sledi ne le v Mokronoški dolini ali pa v Mirenski dolini, ampak tudi v Strumici v Makedoniji. No, jaz sem bil vojni glasbenik. Vojni glasbenik sem postal. Enostavno, moja družina je bila po drugi svetovni vojni, pa še oče nam je umrl takoj, po vojni mama je ostala z 4 lačnimi otroci in v vojaško šolo ni prišel vsakdo, je imel, moral imeti urejene starše, da tako rečem. No in mama je takrat me pač na neki razpis za vojaškega glasbenika. Torej, vedela je, da ima posluh, kajti mi smo, da imam posluh. Doma smo prepevali 3 ali 4 glasno, nas je vse mama učila. Tako da smo bili po tej plati zelo, bi rekel, glasbeno nadarjeni. Ja. No, in tako sem prišel v vojaško glasbeno šolo. Mama se je rešila enih lačnih ust, vedela je, da bom prišel do kruha, do službe in tako naprej. No, potem sem pa moral to odslužiti, to štipendijo. Ja. In v Strumici sem imel pa 2 srečo. Prvič, da sem imel dirigenta, ki je bil tudi skladatelj, Miloš Tasovac, še zdaj je živ tam v Splitu, ki je bil, ki se je med vojno zarazil z ameriško musko. No, in ko je imel, v času, ko je imel Bojana Damič težave z džezom, pa s svojim revijskim orkestrom v Ljubljani, smo mi dol v neki Strumici, tam Bogu za hrbtom, kot rečejo, igrali Glenn Millerja, pa tako naprej, pa Gershwina, ne, pa skladbe, ki jih je imel ta Tasovac, ne, dirigent. In ker je on rabil tudi, ja, no, in drugo srečo sem imel to, da sem imel rad gledališče. Sem hodil v makedonsko gledališče in sem se tam pač povohal, da tako rečem, z tisto ekipo. So me uporabili pri tem glasbo, plakatu, ja, da sem pisal glasbo. Torej, pisal. Jaz sem to uživo spremljal na klavir iz lože. In si še sproti malo dodal. Ja, to je bila improvizacija, dogovorjena, ja, ne, ki je kaj situacijska zadeva. In takrat sem še znal igrati klavir. No, in smo to, in tako sem jaz potem prišel v bistvu v stik, recimo Albert Camus, ne, Sartre, tako, ki je bil takrat malo na, tako, na indeksu, bi rekel, dol so ga flegma igrali. Ne. In ta ekipa, ki je bila tle v Strumici, je potem skoraj cela bila glavno jedro Skopskega nacionalnega gledališča. Ja,
A tako si se v teh vojaških letih, narekovaju, nekako povezal in z gledališčem in z glasbo, ko si odslužil, ker je bilo treba vojski, si se vrnil nazaj in že prej sam rekel, delal marsikaj, ampak ves čas nekako izven tistega, kar služba narekuje, si se posvetil ljubiteljski kulturi in tudi mnogo več, režiral, pripravil veliko predstav, tako gledaliških kot glasbenih. Tukaj je nekaj takšnih listov, ki o tem pričajo in vodil, a sploh veš povedati, koliko pevskih zborov se ne, to ni, zborov ni bilo veliko. Ne. Sem prebirala na spletu, kar nekaj jih je bilo. No, ampak to je normalno, da mal pokrožiš, ampak drugače sem se kar držal v tej dolini pa v Sevnici Listco oziroma še en zbor gor za Bukovje. Ravno zdaj sem bil tam na prazniku, krajevnem prazniku in ko sem jaz režiral, namreč te režije so zgledale tako, pride zdaj, bomo nekaj igrali. In vsi bi radi igrali. Ne smeš novega razočarati. In ker ne najdeš take igre, jo sam napišeš. Nim na kožo. Mal spoznaš tiste ljudi, aha, tale bi bil tale, tale je mal koleričen, ta je mal tak. Ta je mal, in jim narediš predstavo. Igrajo jo, ker v bistvu sami sebe igrajo, jo tudi naredijo. Recimo iz Zabukovja, to je neka vas gor na čudoviti ljudje, na Cevnico je to, so bili recimo s tisto predstavo v Berlinu, recimo. Ali pa s predstavo, ki sem jo jaz postavil, smo šli tudi v Strumico gostovati. Pa, s pevskimi zbori ste pa tudi marsikje gostovali, med drugim tudi v Pragi, je tako? Ja, v Pragi, o, to je bilo doživetje. Za zbor in za mene, leta 2002 smo se prijavili na tole tekmovanje in osvojili srebrno medaljo. Kar je, to je lepo priznanje. To ni tako enostavno na tem festivalu osvajati medalje. Ne. Že sploh udeležiti se je priznanje. Ja, sploh, ja moraš priti z nekimi, te ne vzame vsakega, bom to rekel. Ne? Moraš imeti neke reference oziroma na tvoje posnetke, ki jih pošleš, pa program je določen, tako da je dosti velik napor to. Ne? Ampak, če že govorimo o pevskih zborih, ne moremo mimo tega, ker vsi naši gledalke in gledalci poznajo, letos je bil že 48. tabor slovenskih pevskih zborov v Šentvidu pri Stični. Televizija nacionalna ga lepo prenaša, ne vem pa, če vsi vedo, kako dolgo, dolgo si ti upet ta festival kot scenarist in programski vodja. No, že skoraj od začetka, je tako? No, jaz sem prišel k taboru pri tretjem taboru sem prišel, ker sem takrat ga je vodil Radovan Gobec, skladatelj, ker sem pri njemu študiral zborovodstvo, me je potem tam nekje pri enih šestem, sedmem taboru povabil zraven. Pri desetem taboru sem mi je dovolil dirigirati, eno pesem, kar je bil, še zdaj poznam tisto občutek, a veste, tam takrat jih je bilo recimo nek 7000 na grl. Ja, in razdalja od tam do tam je, kaj se vime, nek 150 metrov, ne, in tisto občutek, ko je ta masa zapoje, ampak zapoje par sekund kasneje. Ne, ja, sekund, no. Ja, stotink sekund. Ja, ja, tako. Tako da sem bil čist, kot bi celo tisto maso na rokah imel. Ja. Ne? No, potem pri 29 let pa delam scenarije. Dolga doba, ja. Dolga doba. Jaz pa v rokah držim
Priznam, ko si mi to potegnil iz torbe, nisem pojma imela, kaj to je, ampak si me hitro podučil, kako rečeš temu? Trstenka. Trstenka, ki je zaščitni znak tabora. Ja, to je zaščitni znak, jo imamo tam pred šolo, je taka tako stoji, velika. Ne? Ja. Tole ni napaka, to. Ne, ta ni napaka, to tako je. Ki igra, vede, ki je sredina. Nekako se mora orientirati, ne? Ker ne vidi. No, vaja, vaja za to je pivska flaša. Ne? Ker imam rajši vino kot pivo, vidiš, mi ne gre dobro, ampak zvok pa proizvedem. Me pa to asocira na tvoj drugi veliki projekt, Ahte Orglice. Oče tega mednarodnega festivala si. Že kar nekaj let traja ta festival. Od kje je ideja? Zakaj si se lotil orglic? No, jaz to, ko se je Slovenija osamosvajala, so mi prišle orglice, ne vem kako, pod roke, ampak sem rekel, gledaj se, te orglice so tako boge in nepriznane, kot v tistem trenutku Slovenija. In se je treba zdaj potruditi, da bomo to Slovenijo nekaj naredili. Mi se pa s temi orglicami, ki so bile v Sloveniji nekako birmanske orglice, se jim tudi rekli, ne? Birmanski instrument, potem pastirski instrument, potem, no, skratka, orglice, instrument za žep, ampak večina si jih je teh učila na paši. Popolni samouki, ne? Popolni samouki. Mm-hmm. In ko smo imeli prvi festival v Trebnem. Leta 91. 91, ja. Sta bile dve zanimivosti. Takrat je Peterle, kot prvi predsednik prve slovenske države, prvi nastopil na prvem festivalu. Mm-hmm. Ne. To je bila ena taka lepa popotnica. Ampak takrat so bili razen dveh, ljudi so bili vsi samouki. Ne? Ja. Tukaj v knjigi zabeleženo. Ja, so sami samouki, bil je pa en mulc, takrat študent, drugače arhitekt Miro Božič, ki je igral in je dvignil dvorano na noge, Montijev Čardaš, ki pa je ni bil naučen po posluhu, ampak na note. No, in takrat, no, drugi pa je, to je bila pa tudi sreča festivala, da sem našel Vladimira Hrovata, ki je igral v radijskem orkestru, pa je skladatelj, pa je igra tudi ustno harmoniko, pa še vrsto instrumentov, ki je zadevo postavil po strokovni plati na pravo mesto. Ne. No in še takrat smo si postavili tak visok cilj, ki ga še nismo dosegli, ampak ga bomo. Namreč orglice, ustno harmoniko spraviti v glasbeno šolo. Uh-huh. To je pa tisto, ko sem rekel, tako kot se Slovenija mora počasi, ne? Ja. Festival Ahte Orglice, ki je zrasel skupaj s samostojno Slovenijo, je postal mednarodni, uspešen, vsako leto bolj kakovosten. Je tako tudi z našo državo? Kdo je bolj napredoval? No, včeraj je novi stari predsednik rekel, da se bo poboljšal. Ja, tukaj smo pa prišli še do enega področja. Ti si tudi oče lažnivega kljukca. Tukaj je skulptura na naši mizi. Festival pa nisem že dolgo nič slišala o njem. Kaj se je zgodilo? Ja, ta kljukec je šel malo počivati spet. Nekako, ni laži v Sloveniji. Ne, ni, nekako ni laži. Ampak ne povem, da je moj prijatelj Toni Kašparič na prvem temle kljukčevem festivalu sodeloval. Jaz imam nekako, kaj vem, od kje mi to, da nočem izmišljati tople vode, če je že izmišljena. Ja. In tako sem imel vedno tudi tukaj
pokliči tiste mojster, ki znajo, pa pridi, ja. Pridi Toni, pa oddelaj, pa tako naprej, ne. Ampak očitno, to je le prireditev, ki bi rabila malo več pompa. Pri pompu je treba malo več denarja. No. Tukaj se pa in zatakne. Tu se, ja. Pa rad imam recimo, evo, primer Ščateža. Tu sem delal vrsto let, povabili so me zraven, ker so robili nekoga, ki bi malim pomagal. Vrsto let sem tu delal scenarije, režiral pa tako naprej. Ampak v tem se je tam lepo oblikovala ena skupina mladih. In zdaj to furajo, ne rabijo nobenega pečka več. Ne? So veliko boljši. Ne? Govoriš o Čatežu, o ja. Pohodu od Litije do Čateža. Je tako. Ja, zaključna prireditev tako. Je še vedno tvoja. No? Pred nekaj dnevi, tako rekoč, razhodnje, si bil ja. Tam ja, slavnostni govornik. Ampak nama tako hitro čas beži in teče. Jaz se bi pa le rada dotaknila še nekaj področji. V mojih rokah je nekaj knjižic, kar šest si jih izdal o mokronošcih. Oživel si te mokronošče na vse možne načine, v baletu, v lutkovnih predstavah, v pravljicah. Ja, pri teh zadevah je tako, ne, če imaš ljudi okrog sebe, ki hočejo kaj delati, sam nič ne pomeniš. Dobro, napišeš tisto, ali pa ne, recimo lutkarske predstave. V Mokronogu so lutkarice od prve do zadnje so vzgojiteljice v vrtcu. Lutke imajo rade in lutke imajo rade njih. Uh-huh. In ko prideš potem z nekimi mokronošci, ki so vendar tle zrastli v Mokronogu, ne, na mojem zemljiku, je to še toliko bliže. Ne. In potem to tako zgleda. Ti napišeš neki scenarij, one pa iz prakse ti stane tole predolgo, tlele, ne, tega lutke ne rabijo, veliko teksta, da je to ono. In nastane predstava, ki potem pride tudi na državno srečanje. Ne. In tako ne. Si postal tudi lutkar. Kolikor vem, se tudi ti ukvarjaš z lutkarstvom. Ja, ampak z lutkom sem se že ubadal že veliko prej, recimo še v Mokronogu, v Mirniku sem poučeval. Jaz sem, se to je zanimivo, imel sem vedno ogromen pevski zbor. 60-80 otrok je pelo. Ne? Uh-huh. In to moram reči, smo peli štiri glasje. Smo tudi v Zagorju dosegali uspehe pa tako naprej. No, in sem se spravil rdečo kapico delati z tem zborom. Uh-huh. Ampak kako? Marjan Belina, znamenit dramaturg, žal pokojni, pet mi boš tole uštimo. Kva? Z 80-imi boš nastopal? Ja, prav veš, da me zanima, ne? Uh-huh. Saša Kump, legenda lutkarsa, mi boš naredil scenografijo. Kaj, spet, z 8. In smo naredili, in je bila, torej, v Sloveniji je bila, kako bi rekel, odmevna, ne? Uh-huh. No, ampak kot anekdotico ob tem pa povem, v zbornici sem pa doživel naslednje, čist resen očitek je prav. Dragi Stane, lahko tebi, ko povabiš onga po onga, pa ti naredijo, ne? Ja. A, ne? A, to je zelo enostavno. Ja. Je, moraš nekaj narediti, preden lahko koga povabiš, pa ti naredijo. Ne. Naj bo to mejač za opero, ja. Naj bo Jelka Godec za ilustracijo. Ja. Ja. Ampak sedaj, pri 80-ih, si pa izdal tudi svoj prvi roman. Veliko knjigic je nastalo pod tvojim peresom, ki so malo manj zajetne, kot je ja. Ta roman. No ja, se to je bilo že dolgo prej praktično napisano. Ne? In sem, napišeš, pa pozabiš, pa se spet spomniš, pa malo dodaš. Tako da mi je to v bistvu prijatelj Kapus, Marko, ki je tudi pri precej teh knjižicah zraven, ne. Prav ti, jaz bi pa tole izdal, jaz ti kar daj. In gotovo.
ne razmišljam, čez kakšen mesec mi pove prav lektura. Sem, bi me hmal kap, ker sem mislil, da se je takrat hecal pred enem mesecu. Marko je bil pa resen. Ja, je bil pa resen in je to naredil. Tako da... Ja, nekako govoriš o tistem povojnem obdobju od leta 46 naprej. Ja, in ja. Zajetna knjiga, verjamem, da se dobro bere, z veseljem jo bom brala. V rokah držim sicer še eno zajetno knjigo, ki je malo drugačna, na poljuden način predstavljena zgodovina tvojega Mokronoga. In stane še veliko, veliko časa, bi lahko govorila o tvojem delu, ampak časa nam je zmanjkalo. Zato moram vprašati, ti je ob vsem tem ostalo časa za družino? Tvoji soprogi dirigiraš v pevskem zboru, tako da z njo si, sin, hči, sta šla svojo pot, s takej genov očeta in mame vzela seboj? Hči? Je zdala izdala, evo žal se ne spomnim naslova, peti roman. Ima malo mojega, mislim, tudi malo pustolovskega ali pa veliki o nej, ampak piše boljš kot jaz, ne, tudi bolj sveže in se tudi ne matra, ker jih leti to. Ne. Oče, sin je pa bolj glasbenik. On pa igla klarinet. Pa Ribič je, ima, no, moram povedati, da je na vozičku, zle je tudi z motorjem. In je zelo aktiven, ne, in sem vesel, da je tak, kot je. Ne. Stane, moram za konec vprašati, sedaj pri 80, ko si malo pobrskal nazaj, 80 let je za teboj, jaz iskreno verjamem, da jih je še nekaj desetletij pred teboj. Kaj si še želiš ustvariti, uresničiti? Tvoji projekti živijo. Živijo Mokronožci, živi tabor pevskih zborov, živijo Ahte Orglice. Kaj si želiš še? Torej, jaz si ne delam in si nikoli nisem delal kakšnih dolgoročnih načrtov, ampak trenutek me je pripeljal do neke situacije, ki je bilo treba rešiti in če je bila dovolj močna, potem se vržeš noter in plavaš in delaš, potegneš še druge. Pravim, pri vseh teh, no, jaz ne vem koliko kolajn, pa tega so mi dal, ampak sam ne narediš nič. Če nimaš ljudi, ki jih zagrabijo, ki hočejo delati, potem... Ne, ne narediš in, ja, in zame je tudi največja nagrada to, če so tisti, ki skupaj delamo, naredimo, da so tudi oni zadovoljni. Ne? Ja, drugačno. In mnogi so zadovoljni in mnogi smo zadovoljni v tvoji družbi. Je vedno lepo biti, karkoli že delamo. Omenil si, veliko priznanj si že dobil od častnega znaka Republike Slovenije do častnega občana občine Mokronog Trebelno, do častnega škrata. In verjamem, da jih še veliko boš. Jaz ti želim veliko, veliko zdravja, idej, vem, da ti ne bo zmanjkalo veselja in volje do dela, tudi ne. In verjamem, da bomo v našem informativnem programu lahko še spremljali tvoje nadaljne delo in verjamem, da se bo še kakšna ideja porodila, morda ne nazadnje, tudi kljukca obnoviš, ali pa kaj novega narediš. Stane Peček, resnično, iskrene čestitke za vse, kar si naredil v svojem življenju in tega je veliko in iskrene čestitke za priznanje, ki so ti ga na osnovi vsega tega namenili naši gledalke in gledalci. Čestitam. Hvala tebi in vsem gledalcem, ki so glasovali. Ja. Meni ostane le še, dragi gledalke, dragi gledalci, da vam zaželim lep preostanek večera in kaj kmalu se bo tudi mesec november obrnil
bomo videli, kdo bo osebnost meseca novembra.